Denis Popović, jutri je pred vami še druga tekma, drugi polčas tega obračuna tretjega kroga kvalifikacij za konferenčno ligo. V njo se podajate z zadetkom prednosti. Kakšni so sedaj občutki, ko ste prispeli na prizorišče, prvi vtisi in seveda pričakovanja pred jutrišnjo tekmo? Ja, jutri je pred nami še druga tekma. Prišli smo, hvala Bogu, zdravi, vse je bilo ok, kar je najbolj pomembno. Zdaj nas čaka še zadnji trening pred jutrišnjo tekmo. Kar se tiče same tekme, koliko sem že govoril, jutri smo prišli sem zmagati in napredovati. Kakšno tekmo lahko pričakujemo jutri, kaj ti tista prva se je zdela, da saj v prvem delu, da so Belorusi kar nekoliko šokirali s tistim svojim res agresivnim fizičnim pristopom? Pričakujete tudi, da bo na drugi tekmi tako? Ja, vemo, kaki so. Za nami je pri 90 minut, zdaj vemo, kaj pričakovati od njih. Tipična ta je ekipa z ruskega dela tam, da rečemo, agresivni, močni, mogoče niso toliko tehnično podkovani, ampak imajo to agresijo, pa so kompaktni. Ampak jaz vem, da imamo več kvalitete, to moramo jutro pokazati na terenu, vemo, kaj nas čaka, ampak še vedno, kakor govorim, verjamem v naše fante in verjamem v napredovanje.